Pozdravljeni, danes pa pogledamo eno vajo, ki je namenjena okrepitvi mišic, za katere večina žensk skrbi, da niso močne, da so preveč mlahave. Ste že uganili katere? To so te mišice na rokah, ki vam vedno delajo preglavice, da so preveč mlahave. Kako jih učvrstimo? Poglejmo s pomočjo kettlebella, saj je tako najbolj enostavno, ker lahko z eno težjo naredimo vse. To je vaja za sprednji del rok oziroma za krepitev bicepsov. Potem pa, da še okrepimo zadnji del, pa enostavno tež samo spustimo za glavo. Torej, to je to. Če boste delali oboje hkrati in biceps in triceps, boste učvrstili roke, da nič več ne bo migalo, tako kot ne boste želeli. Pazljivi bodite, da roke, ko jih držite nad glavo, primaknete k ušesom, ko pa delate za biceps, pa da iztegnete komolce. Adio!